A si tudi s tem med tistimi, ki ti je koronavirus prekrižal načrte pri upravljanju prostovoljnega dela? Če te mogoče zanima poučevanje na daljavo, lahko kontaktiraš svojega mentorja in verjamem, da boste našla nekoga, ki v teh dneh še kako potrebuje tvojo pomoč. Učenje lahko izvedeš preko aplikacij, kot so Facebook, Skype, Zoom in pri tem deliš svoj zaslon in uporabiš tablo. Prav tako se lahko obrneš na dežurnega mentorja, ki ti je na voljo vsak dan, od ponedeljka do petka, med 14 in 17 uro in z veseljem ti bomo pomagali. Srečno!